V dvorani DVD Partizana je potekal že tradicionalni dogodek, kjer so se srečale otroške gledališke skupine bližnjih osnovnih šol. Nastopile so podružnična osnovna šola iz Dolenje vasi, ustvarjalno gledališki krožek Sveti Gregor, gledališki krožek osnovne šole doktorja Ivana Prijatelja iz Sodražice, kratkosrečnik iz osnovne šole Obrinži in kulturno-umetniško društvo Jazbec iz Kočevja in Livoljski ventilčki z osnovne šole Obrinži. To je v bistvu tradicionalni dogodek, enkrat letno se srečajo otroške gledališke in ljudkovne skupine. Dogovorjeni pa smo s sosedno izpostavo, ker vseeno ni toliko skupin na tom področju, da Ribnica izvede letos gledališko srečanje, v Kočevju pa bo ljudkovno srečanje. Ampak vsako leto nekako si vzamemo to priložnost in možnost, da tudi domača ljudkovna skupina nastopi kot gostujoča na gledališkem srečanju. Drugače pa je bilo 5 gledaliških skupin. Prihajale so iz Kočevja, iz Sodražice in iz Ribnice. Vrveš je bil praktično celo dopoldne, ker ribniška šola si vzame ta dan tudi za delni kulturni dan in pripelje cel kup otrok, da si ogleda, kar je zelo dobrodošlo na ta način in gledališče pride praktično na dom. Ne gre samo za to, da je vstop brezplačen, ampak ta možnost, da pogledajo praktično sovrstnike na odru, je imenitna priložnost, no, ki si jo splača izkoristiti in to ribniška šola tudi počne. Po besedah koordinatorke je na ta dan nastopilo kar 65 otrok. Kar je kar precej. Izkazalo se je, da je TVD Partizan praktično za take dogodke skoraj da premajhen. Ni seveda garderobnih prostorov. Je pa to mlajša publika, ki se znajde, ne? In so se izkazali kot pravi mali igralci, prilagodijo se na vsako situacijo in na vsak odr, ki ga vidijo. Tako da, glede tega, so se kar dobro znašli. Je pa res, da v takih priložnostih vidimo, koliko Ribnica rabi neko dvorano, ne samo za gledališče, ki ima sploh specifične potrebe, tudi za ostale nastopajoče, ki prihajajo sem s svojimi stvaritvami. Ne? Kakšni pa so bili odzivi publike? Publika je bila precej pridna, moram reči, ker je bila to otroška publika. Nekateri so spremljali več predstav, hkrati skoraj da vsi. No. To je kar naporno, v končni fazi gre za 3 ure gledališkega programa in ljudkovnega, tako da pozornost včasih malo poide, ampak ker smo jim puščali vmes 10-minutni odmor, so se odlično obnesli, no, tako da so bili več ali manj kulturna publika in sem jim zelo hvaležna za obisk in šolan za organizacijo, ker to je vendarle kar velik zalogaj. Ne? Kdaj torej sledi ljudkovni dogodek v Kočevju? Ljudkovni dogodek sledi 24. marca. Tam se bo pač predstavila ena naša skupina, preuribniška, ljudkovni krožek iz osnovne šole dr. Franceta Prešerna s predstavo Medena pravljica. Letošnji strokovni ocenjevalec je bil znani igralec in domačin Gašper Jarni. Poglejmo si, kakšne vtise si je pridobil pogledu vseh predstav.
Ja, mogoče zdaj še celo malo zgodaj govoriti, sem še poln vtisov, ampak tako na splošno, če rečem, so bile zelo fine. No? Recimo dve sta bili celo isti, je bila ista predstava, kdo je napravil Vitko srajčico, takšne je mogoče malo lažje primerjati. Fini so mladi, imajo tole nepokvarjeno energijo, razposajenost, igrivost. Seveda je pri vsaki predstavi še kakšna malenkost za dodelati, ampak sej, zato sem pa jaz tukaj, da malo usmerjam, še povem kakšno pripombo, dam kakšen nasvet. Ampak na splošno dober vtis. Pa vaše kritično oko, kaj ste zasledili? Ja, te začetniške napake se pojavljajo pravzaprav pri vseh. Mogoče malo preveč obložena scenografija, kakšni nepotrebni scenski elementi, mogoče malo tak šolski tip govora, kar so ponavadi v bistvu glih učiteljice krive, ki nas učijo, kako naj bi bilo pravilno govoriti, pa se v bistvu na odru takšen tip govora ne obnese. Take začetniške v bistvu malenkosti. No. Najbolj, kar jaz opažam, je na področju govora za narest, pa mogoče malo razbremeniti odr od večnih scenskih elementov. Nam poveste še, s čim se trenutno ukvarjate, kje ste najbolj aktivni? Ja, trenutno ta dva meseca sem kuhan in pečen z ogledi otroških predstav, ob večerih pa z ogledi odraslih ljubiteljskih gledaliških skupin. Igram tudi v Kopru, v eni otroški predstavi, pa v Lutkovnem gledališču, v Ljubljani, velik risank sinhroniziram, tako, pestro. Otroci so se pri igranju na odru vloge popolnoma vživeli in zabavali osnovnošolsko občinstvo.